Ker bi bil vsaj tale sneg enkrat za božič in ne potem, ker je vsega prazničnega vzdušja že konc. Kukorkol, vse veste kaj pravijo. Ker zapade prvi sneg v letu, si je treba pobriti glavo. Nekateri tipi oziroma moški nimajo toliko sreče z geni in morajo na neki točki v življenju narediti odločitev. A bojo izgledali tako, ali tako. Jaz sem bil vedno kar zgoden v razvoju, tako telesa kot mentalno, valda. In sem tudi lase začel zgubljati, ker sem bil že 21. To je, okej, nisem edini. Pa glede na to, da sem si enkrat, ker sem bil mlajši, že pobril glavo, takrat, ko je bila korona, leta 2020, vem, da ima biti brez las v bistvu kar ene par prednosti. Prvič, nikoli ne moreš imeti zaležane frizure. Drugič, kadarkoli si v tušu, si lahko umiješ glavo, se na hitro brišeš brisačo in je suha, pa itak zgledaš ful zajeben. Po drugi strani pa mislim, da bi bilo fair, da povem tudi ene par slabosti. Vzimte zebe, poletite v peče, pa kadarkoli si daješ gor majco ali pa pulover, se ti zatakne na glavi. Pa tudi na žalost nisi več un luškan fantek. Kukorkol, glede na to, da je bilo praznovanje novega leta že kar nekaj časa nazaj in zaradi tega ne bom več obravnavan kot New Year, New Me člana, sovražim to, vem, da sem delal video o novoletnih zaobljubah, takrat sem bil ful mlajši in ne toliko zrel. Zrel za svoje leta, kakor sem rekel, ampak v primerjavi zdaj, Kar hočem povedati je to, da je zdaj končno pravi čas, da si pobrijem glavo. Se bo vse v redu. Vse bo v redu. Cool, ja, zdaj tako izgledam, še vedno se navajam na sebe, ampak v bistvu mi kar všeč, ni bad, predvsem, sem tako free. Preden končam ta video, bi rad omenil še par stvari in sicer to, da če si ti tip in imaš isti ali podoben problem, pa si ne bi lih pobril glave, nisi je treba, imej kjerokoli frizuro hočeš. S tisto, ki se najbolj počutiš, je ta prava. Also, če si tip, ne se sekirati zaradi punc. Jaz sem se ful, ker sem bil mlajši in sem mislil, da moram biti ful tako najlepši tip, da se bojo zanimale zame, ampak na žalost ali srečo, to ni res. Punce ful bolj cenijo osebnost in na konc bi bile velik rajš s tipi, ki niso toliko fizično privlačni, pa so v redu po karakterju, kot pa z bad boy, ki so douchebagi. Naredi to informacijo, kar kol hočeš. V bistvu izgled nikjer ni zares važen. Važen je to, kako ti vidiš samega sebe, kakšno energijo oddajaš. Če misliš, da si najlepši fant ali pa punca na tem svetu, pol te bojo tudi drugi tako dojemali. Razen, če bojo tudi oni mislili, da so najlepši tip ali pa punca. Vse veš, kaj mislim povedati. Vsi imamo svoje probleme, tako da ne obsojati nobenega, na tem planetu smo vsi skupi in od nas je odvisno, a bomo naredili nebes ali pa beku iz tega planeta. Iz Slovenije, I guess. Tako da imejte najprej radi sebe in boste našli ljubezen še za druge. Hvala za ogled, upam, da ste kaj imeli od tega videa, če vam je bil všeč, ga lahko všečkate, se naročite na ta kanal, pa komentirate, če imate kaj zapovedati. Hvala za ogled, pa se vidimo v naslednjem. Čau, čau!